Na današnji dan sonce vzide ob 6. uri in 4 minute, zaide pa ob 18. uri in 16 minut. Če ste visoko noseči in niste še uspeli roditi, je sedaj že prepozno, da bi se vaš otrok rodil v znamenju rib. Od danes naprej pa vse do 20. aprila se bodo otroci namreč rojevali v znamenju ovna. Oven je prvo znamenje zodiaka in simbolizira nov začetek. Osebe, rojene v znamenju ovna, so borbene, napadalne, strastne, ognjevite in tekmovalne. Ker uživajo v nenehnih izzivih, sta njihovi najljubši besedi takoj in zdaj besede ne pa ne prenesejo. Ko si zadajo cilj, gredo tudi preko trupel, da bi ga dosegli. Ovni so vedno usmerjeni k zmagi, pri tem pa jih posledice sploh ne zanimajo. Zaradi pomankanja potrpežljivosti pa so tudi prvi, ki obupajo, če se stvari dovolj hitro ne pomaknejo v želeno smer. Izzivi so zanje užitek, zato praktično ne poznajo strahu. Po naravi so ovni zelo neposredni, preprosti in ne komplicirajo. Med slavnimi osebami je kar nekaj ovnov. Tako so v znamenju ovna rojeni Casanova, Vincent van Gogh, Leonardo da Vinci, Hans Christian Andersen, Jan Plestenjak in Nuša Derenda. Od narodno-zabavnih glasbenikov so ovni Jože Umek, Rajko Petek, Domen Hren, Klaudija Vinder, Tomo Primc, Rok Švab in mnogi drugi.